Danes prvenstvo univerzitetnega mesta Maribor tukaj na Urbanski v športni dvorani. Kakšni dogodki so se odvili v teh dveh dneh? Zdaj smo v dveh dneh dejansko naredili dejansko prvenstvo univerzitetnega mesta Maribor, ko že vsa leta do zdaj, s tem imamo zdaj novo lokacijo, športna dvorana Vrbanska. Smo pa v dveh dneh izpeljali prvenstvo v badmintonu, v namiznem tenisu, v malem nogometu, v košarki in v odbojki. Kakšna je pa kaj udeležba na tem prvenstvu? So ljudje iz različnih fakultet dovolj zainteresirani za športne prireditve? Interesa je v vsakem primeru premalo. Glede na to, koliko študentov je v Mariboru, je interesa zelo malo, s tem, da smo kar napolnili kar vse ekipe. Kaj se torej danes odvija, kateri športni dogodki? Danes smo pripravili odbojko, kot vidite za nami ženska odbojka in mali nogomet. Kaj pa mogoče še v prihodnje podobna prvenstva, verjetno spet drugo leto? Seveda, to bo tudi vsako leto naprej, upam, da bo. In upam, da bo študenti še večjem številu prihajali na naša prvenstva. Kaj pa ostali dogodki zdrave zabave, mogoče športne lige, ki potekajo čez celo leto, je še mogoče prijava? Seveda, do petka še je možna prijava, tako da vsi, ki bi radi igrali mali nogomet oziroma košarko, do petka še imate možnost, da se prijavite. Torej, Barve, katere fakultete zastopa tvoja ekipa tukaj danes? Filozofska fakulteta. Pa imate težke nasprotnice, mislim, da v ekipi gradbenic. Imamo težke nasprotnice, samo mi smo boljše. Torej, pričakujete gladko zmago? Ja, upamo na to, ja. Okay. Se veliko udeležuje športnih dogodkov zdrave zabave? Ne, še, bom pa začela.